had a black dog. His name was Depression. Whenever the black dog made an appearance, I felt empty and life just seemed to slow down. He could surprise me with a visit for no reason or occasion. The black dog made me look and feel older than my years. When the rest of the world seemed to be enjoying life, I could only see it through the black dog. Tako je Svetovna zdravstvena organizacija ponazorila znake depresije. Kot črnega psa, ki spremlja človeka. Ob Svetovnem dnevu zdravja so opozorili, da je tudi pri nas depresija vse pogostejša. Po eni od raziskav, v katero je bila vključena tudi v Sloveniji, šlo je za mednarodno študijo, je bilo ugotovljeno, da se z različnimi oblikami depresije, od najbolj blage do najhujše oblike, sooča nekje 14% odrasle populacije, ki se zdravijo pri splošnih zdravnikih. Z depresijo se je soočila tudi naša sogovornica, ki je želela ostati anonimna. Depresija je namreč duševna motnja, ki je v družbi stigmatizirana. Ko sem prišla s porodniške, sem malo zatem zgubila službo in sem se začela zapirati vase. Dobivala sem napade anksioznosti, stiskal me je v prsih. Enostavno, dušilo me je. Zjutraj mi je postajalo slabo, včasih sem povračala. Te napadi so lahko trajali nekaj minut, lahko pa so po kakšno uro, ne, več minut. Nisem vedela, kaj ne naredim, nisem se znala več veseliti. Tudi če sem bila v družbi, ki mi je pasala, ki sem je bila navajena, tudi tam se nisem znala sprostiti. Se mi je zdelo, kot da se pretvarjam. Raziskave kažejo, da je depresija pri ženskah pogostejša kot pri moških. Depresija dejansko ne izbira družbenega položaja, ne izbira stopnje izobrazbe, prizadane lahko dejansko vsakega med nami. Je pa res, da je pojavnost depresije večja pri ženskah, nekje dvakrat pogostejša kot pri moških, oziroma ženske vsaj dvakrat pogosteje tudi pridejo in poiščejo pomoč. Zaradi vse večjega stresa v življenju je depresija bolj pogosta kot nekoč in narašča s starostjo. Vendar pa je ozdravljiva. Populacija gluhih je zaradi osamljenosti in delne izobčenosti iz družbe še toliko bolj nagnjena k depresiji. Pomembno je, da prepoznamo znake in čim prej poiščemo pomoč. Najprej se nisem želela odločiti za zdravnika ali pa zdravniško pomoč, potem pa sem vseeno in sem dobila napotnico za psihiatra. No, in tam so diagnosticirali, da imam znake depresije. Potem so mi predpisali neka zdravila in ta zdravila naj bi imela učinek v nekaj tednih, tako da najprej nisem verjela vanje. Potem pa se je stanje izboljšalo, no. Za pomoč in nasvete se lahko obrnete tudi na Nacionalni center za javno zdravje. Pomoč je na voljo za vse, ki želijo izboljšati kakovost življenja. Ena od naših pomembnih nalog je pripravljati aktivnosti, predvsem pa tudi programe, ki bi v različnih ciljnih skupinah pomagali ljudem najprej, bi rekla, krepiti duševno zdravje, ohranjati čvrstost in stabilnost v tem res zelo dinamičnem svetu, ki zahteva veliko prilagoditev, hitrih prilagoditev in tako naprej. In seveda posegamo v ta prostor tudi z programi, ki pa so namenjeni že osebam, ki imajo večje težave. Kot pravijo strokovnjaki, ne bojte se črnega psa. Ne bojte se depresije, ampak se soočite z njo in se ponovno srčno veselite življenja. Nikar ne pozabite, da nikoli ni prepozno, da bi zaživeli znova. In ne sramujte se zaprositi za pomoč, saj niste edini. I wouldn't say that I'm grateful for the black dog, but he's been an incredible teacher. He forced me to reevaluate and simplify my life. I learned that rather than running away from my problems, it's better to embrace them. The black dog may always be part of my life, but he'll never be the beast that he was. We have an understanding. I've learned through knowledge,
patience, discipline and humour, the worst black dog can be made to heal. If you're in difficulty, never be afraid to ask for help. There is absolutely no shame in doing so. The only shame is missing out on life.